Spoštovani zbrani, pričenjam 14. sredno sejo mestnega sveta mestne občine Ptuj, ki je sklicana na podlagi 23. člena statuta in 21. člena poslovnika mestnega sveta. Ugotavljam, da je na 14. redni seji navzoči 26 svetnikov, s čimer je podana sklepčnost seje. Upravičili so se Lina Habjanič, Boštjan Šeruga in Maša Goričan. Pred obravnavo dnevnega reda pa vas seznanjam, da se tudi današnja seja slikovno snema in bo objavljena v okviru programa PTV. Zvabili ste dobili 6 točk možnega dnevnega reda. To je bilo v četrtek 14. marca objavljeno in dostopno na spletni strani mestne občine Ptuj. Jaz bi prosila, če malo se umirite, da lahko normalno peljemo sejo. Drugih predlogov nimam za dnevni red dopolnil in sprememb, zato predlagam v sprejem naslednji dnevni red. Točka 1, predlog zapisnika 13. redne seje, točka 2, usklajen predlog odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu za EUP ERO 05 Ptuj Nova Žabja vas. Točka 3, predlog sklepa izdaj soglasek za dožitvi javnega zavoda znanstveno raziskovalno središče Bistra Ptuj. Pod 4 imamo volitve imenovanja, pod A imamo predlog sklepa imenovanju predstavnikov mestne občine Ptuj Svet zavoda javnega zavoda Javni zavod za mladino, šport in turizem Ptuj. Pod točko B predlog sklepa imenovanju direktorja javnega zavoda mestno gledališče Ptuj. Pod točko C predlog sklepa soglasek razrešitvi direktorja javnega lekarniškega zavoda Lekarne Ptuj. Točka 5 pobude in vprašanja in pod 6 informacije. Pod A je poročilo delo sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu. Pod 2 je letno poročilo izvedenih ukrepih za cilskega načrta lokalnega energetskega koncepta in njihovih učinkih za leto 23. In C poročilo izvajanja koncesije za upravljanje obveznih občinskih gospodarskih javnih služb ravnanja s komunalnimi odpadki na območju mestne občine Ptuj za leto 23. Ima kdo pripombe na predlagan dnevni red? Ugotavljam, da ne, zato ga dajem na glasovanje. Ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je potrjen. Prva točka dnevnega reda je predlog zapisnika. Ima kdo pripombo na zapisnik? Če ne, ugotavljamo navzočnost na seji, prehajamo na glasovanje. Glasujemo. Soglasno potrjen. Druga točka dnevnega reda je usklajen predlog odloka občinskem podrobnem prostorskem načrtu za EUP ERO 05 Nova Žabja vas. Pisna stališča delovnih teles, odbor za okolje in prostor ter gospodarsko infrastrukturo ter odbor za gospodarstvo z večino glasov podpirata usklajen predlog odloka. Statutarno pravna komisija je obravnavala usklajen predlog na njima pripomb in predlaga mestnemu svetu v nadaljno obravnavo in sprejem. Vidim, da je želja po razpravi. Milan Klemenc. Lep pozdrav, hvala lepa. Kot vidimo, tečemo zdaj že drugi krok tega OPPN-ja. Nekako kot zaslediti iz gradiva se je zadeva nekako uskladila. Mislim, da gremo v pravo smer. Konec koncu je zadeva tako daleč pripeljana, da bo konec koncu v kratkem času pravica graditi, ko bo sprejeta ta akt. Vemo pa, da bo še preteklo kar nekaj vode, če lahko upravim te besede, preden da bo sploh se začelo graditi. Konec koncu lahko, kako je bilo rečeno na odborih, da bi najprve gradnje se pričele nekje v roku 2 let, bi naj bile zaključene pa selitve, tako da jaz menim, da v tem času sem dal danes tudi pobudo med drugim, da bi treba upreti vse sile, da država pristopi k tistemu delu, katere neče pereča rana, kar se bo tudi kolega Ilevec strinil z mano, ker je že kar nekaj truda vprl v to noter, predvsem gre, kar ste govorim, v križišču, vem, da ni predmet OPPN-ja, da še to podarim, ki je ogromno sile že bilo vrožene v to, pa truda, da se nekako, glede na širitev Žabjaka, pa Žabja vasi kot celote, nekako pristopi k ureditvi te že dolgoletne pereče problematike. Zelo moti me to, da država mačehovsko ne naredi popolnoma nič, polna usta obljub so jih bile takšne in drugačne, potem pa, kot vidimo, zelo radi se pa posujejo s pepelom tujih, tako da namesto, da se posipavajo s pepelom, bi čas bilo, da tudi malo plune v roke, pa začnejo tudi malinkost kak korak naprej. Obljub je bilo res ogromno, da bo nekako ta državna cesta pa ta del Slovensko-Goriške urejena, ampak kot vidimo, v vseh teh letih, pa vseh teh obljubah, pa vseh sestankih, vseh možnih ni bilo nič. V glavnem, naši svetniški skupini pozdravljamo to odločitev, pa da se gre naprej, seveda, vemo, da z količino, pa z številom prebivalcev na Ptuju moramo pa tudi mi nekaj narediti, da bomo tudi izboljšali njihovo
kvaliteto bivanja. Tako, hvala lepa za besedo. Hvala. Metka, potem Alen Iljevec. Hvala za besedo, vsem skupaj lepo zdrav. Ja, sem bom kar navezala na kolega Klemenca. Vsekakor naša svetniška skupina, Gibanje Svoboda, podpira pristop k temu projektu, kaj te mlade družine, ki prihajajo, morajo imeti nekaj prostor. To je res ugodna lega, vendar bo treba seveda poskrbeti za infrastrukturo. Že zdaj pa seveda je naloga tudi občine, da dejansko ob te obstoječe infrastrukturi nekako spelje zadeve, da seveda ne bodo ta področja nevarna. Jaz vem, da se je kar nekaj že naredilo in sicer predvsem ta cesta, vendar je treba pač to krožišče nekako urediti. Jaz vem, da to ne bo danes, ampak vsekakor bomo ta projekt podprli. Seveda pa bo na potezi tudi država, ki sem prepričana, da bo, če bomo mi seveda pravilno pristopili do nje, to tudi izpolnili. Toliko z naše strani. Hvala. Alen Iljevec, potem Nuša Ferenčič. Hvala lepa za besedo. Iskrene čestitke vsem mamam ob materinskem dnevu v začetku. Pravzaprav gre za zelo dobro pripravljen dokument. Sam, ki tam živim, bom najbolj vesel, ko bo to področje urejeno, ker danes so to kupi različnih materialov, ampak seveda žal zmeraj podarjam, da je treba začeti graditi pri temeljih in ne pri strehi. Na matičnem odboru sem dobil očitek, da je neodgovorno ravnanje, če zaviraš možnost priseljevanja mladih družin. Jaz pa menim in moje mnenje je, da je neodgovorno ravnati, da poseljujemo območja, ki nimajo osnovne infrastrukture. 8.1.2024 je Agencija za varnost prometa Republike Slovenije izdala mnenje, v katerem piše, da gre za izjemno obremenjeno cesto in da treba nemudoma pristopiti na sanaciji. Svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu mestne občine Ptuj domala na vsaki seji pove, da se omenjeno območje, ki je že tako obremenjeno z vrtcem, z domom starejših in z VDC-jem Sožitje, ne more dodatno obremenjevati, dokler tam nimamo pločnika in prehoda za pešce. Vemo, da smo na tem področju že sprejeli v predpreteklem mandatu en OPPN, ki nas je udaril po glavi in zaradi katerega je mestna občina še danes na sodišču. Sedaj mislim, da ta mandat ponavlja to napako, kajti resnično je tukaj infrastruktura neprimerno urejena. Gre za najhitreje raztoče naselje na Ptuju, ki ni pokrito niti s pločniki in prehodi za pešce. Čeprav to cesto Slovensko Goriško, kateri se v poletnih mesecih intenzivno poveča promet zaradi tranzita turistov, ki prihajajo iz vzhodnih in severovzhodnih držav in se izogibajo avtocesti, ne moremo pa je stanovalci prečkati, čeprav je preko trgovina, je preko cerkev, kam hodijo starejši k maši in tako naprej. Upam, da se v tem križišču ne bo zgodilo kaj tragičnega, kajti takrat vas bom, drage kolegice in kolegi, opomnil, da ste prometno varnost na tem področju še poslabšali s tem, ko ste danes pritisnili gumb za. Kot govorim, vsi, ki tam živimo, si izjemno želimo, da se to uredi in prav na ta način, kot je danes tu predstavljeno, ampak govorili smo že, ko smo to točko umikali pred parimi meseci, ne vem, ali je spomin tako kratek ali kaj se dogaja v tej hiši, da bomo najprej poskušali, ko sprejemamo take dokumente, urediti osnovno infrastrukturo. To vemo. Vemo, da smo takrat zaradi tega argumenta, ker nimamo umaknili to točko z dnevnega reda. Me zanima, kaj se je v tem času spremenilo. Pravzaprav nič. Je se, oziroma se je. Vemo, da je država umaknila za nedoločen čas investicije v Slovensko Goriško cesto. Takrat smo še imeli neko obljubo, da bomo poskušali potegniti stvari do tega križišča. Enako se nam je dogajalo z Ormoško obvoznico, enako se nam dogaja s plastičnim rondojem pri vstopu v mesto, ki je katastrofa. Morali bi biti vsekakor bolj glasni. In signalom, da kar tako rečemo, ok, v redu bomo to območje še dodatno obremenili, pač državi res ne damo vedeti, da je tu nekaj narobe. Damo je vedeti, da je pravzaprav vse prav, kajti mi naselje še širimo. In se strinjamo s tem, da je infrastruktura primerno urejena, očitno. To niso pravi signali. Začnimo graditi pri temeljih. Širitev tega naselja je tako, kot bi imeli dva zdrava temelja v hiši in dva bolana in bi se spravili graditi pod strešje, dodatno mansardo, pa vemo, da to ne bo zdržalo. Res vas sprašujem, zbrani v tej sobi, kaj se je spremenilo v 4 mesecih, ko smo to točko maknili ravno iz razloga prevelike obremenitve prometne na tem področju. Kaj se je spremenilo? Zakaj smo točko dali nazaj na dnevni red in zakaj tako vsi vehementno sedaj povdarjamo ven glas, da je pomembno priseljevanje mladih. Seveda je pomembno, izjemno je pomembno, ampak na način, da bojo tam živeli varno
in da bo lahko ceste prečkali, vsaj to osnovno varnost prometno imeli, kot jo imajo druge. Hvala lepa za besedo. Sam bom se ne rabim povdarjati, kajti sicer me sosedje pojejo. Hvala lepa. Hvala. Nuša, potem Alen Hliš. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. V imenu svetniške skupine bomo rekli tako, da zelo podpiramo ta projekt, ker je izredno fantastično narejen. Krati pa ponovno apeliramo na občino, bom rekla občinsko oblast, da apelira na državo, da pristopi k reševanju te cestne infrastrukture, katera je danes tema in katera se jaz oziroma naša svetniška skupina z razlogi, ki jih je navedel Alen, popolnoma strinjamo in si želimo, da bi od besed pristopili k dejanjem. Imam nekaj informacijo, da imate nekakšne sestanke zagotovljene, vendar jaz menim, da samo sestanki, upam, da ne bodo neka floskola in se bodo samo pogovarjali tam besede, bo dakle, dejanski rezultat teh sestankov pa ne bo. V prejšnji vladi smo začeli z obnovo Slovenije Goriške, je bil posluh, sedaj bo malo sicer mogoče sarkastično, ampak SD je v vladi, imamo županjo z tega naslova, prosim, dajte apelirati, da tudi zdaj ta vlada nadaljuje z obnovo Slovenije Goriške in jo zaključi pri Kroni, gostišču Krona, tako kot je bilo obnovljeno. Obljubljeno. Mi bomo pa sedaj to podprli ravno s tem namenom, da zagotovimo mladim družinam možnost gradnje na hiš, možnost priseljevanja, ampak seveda pogojno apeliramo, vlada naj začne tudi na Ptuju nekaj delati, zagotovljenih sredstev, če jih imajo za Jesenice, za ne vem kaj vse, potem ta milijon pa nekaj lahko zagotovijo tudi za Ptuj. Alen Hliš. Hvala za besedo, lep dan še z moje strani. Danes ko meni osebno zelo težka točka in za razpravo in za razmislek v tem smislu, ker razumem tudi kolega Iljavca z vsemi njegovimi pomisleki, tudi v naši svetniški skupini moram izpostaviti, da ni bila ravno najenostavnejša odločitev. Na eni strani je prepotreben razvoj in ta razmislek, na kak način graditi mestno občino Ptuj naprej, dajeti to možnost tudi mladim družinam, po drugi strani pa absolutno vse to, kar je izpostavil že moj predhodnik iz vidika prometne varnosti. Mogoče moj razmislek gre vseeno še nekoliko v drugo smer, vezan predvsem na to, da ni verjetno edina cesta, ki je problematična ali pa edina možna, ta, ki je vezana na državne sredstva. Verjetno bi se marsikaj tudi lahko uredilo znotraj občinskega proračuna oziroma občinskih razmislekov, razmišljalo o spremembi prometnega režima, mogoče venosmernega, zagotovilo kakšno dodatno cesto, da bi se razbremenilo obstoječo infrastrukturo v tem delu. Je pa dejstvo z tem s to odločitvijo danes na nek način vsi to skupaj prevzemamo odgovornost, da po vseh svojih kanalih pa tudi še enkrat izpostavljam znotraj mestne občine Ptuj, poskušamo najti zadostno rešitev, ki bo pač podpirala ta razvoj tega dela mesta še vnaprej. Hvala lepa. Hvala. Uroš. Ja, pozdravljeni. Še z moje strani, jaz bi tukaj dodal tudi, da se strinjam z Alenom, kolegom, ki pač živi na tem področju in je Žabjak v zadnjih, po mojem 10 letih, doživel kot neki, kot naselje izjemno razvoj, ne. Ni bilo ne doma, ni bilo ne pločnikov, ni bilo ni česar, tako da v bistvu z tega vidika pohvalno. Eno izmed redkih naselij v mestni občini Ptuj, ki rečemo, beleži neko bistveno nadpoprečno razvoj v tem pogledu. Jaz se tukaj strinjam z to, z pripombami kolega Alena, ampak razmišljam tudi v tej smeri, da pa se pravi, vkolikor se čaka samo na ureditev ceste, bo verjetno preteklo še veliko Drave. Ne? In po mojem, če kolebaš med tema dvema opcijama, ne, jaz mislim, da je vseeno bolje iti v smeri nekega ureditve tega naselja in jaz mislim, da ker se s podobnimi primeri tudi srečujemo oziroma smo se zdaj malo bolje urejeno na Mariborski, ne, s tistim semaforom, tako da tudi tam je ogromno gužve,
Res je, da tu manjka ta semafor in z tega vidika bistveno bolj nevarno. Je dolgo časa preteklo, preden smo tam dobili semafor, tako da jaz upam, da bo to relativno hitro in z tega vidika odločitev ni enostavna, ampak jaz bom vseeno, se mi zdi boljša prava smer v tej smeri, da podprem ta predlog. Hvala lepa. Ker ne vidim več želje po razpravi, zaključujem in prehajamo na glasovanje. Ugotavljam navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je sklep z večino glasov potrjen. Tretja točka, predlog sklepa je izdaj soglasja za dolžiti javnega zavoda znanstveno raziskovalno središče Bistra Ptuj. Odbor za družbene dejavnosti in odbor za finance soglasno podpirata predlog sklepa. Statutarno pravna komisija obravnavala predlog, na njima pripomb in ga predlaga mestnemu svetu v nadaljno obravnavo in sprejem. Milan Klemenc. Lep pozdrav še enkrat. Kot veste, sem se pri vseh, kar se tiče Bistre v prejšnjem mandatu, pa tudi zdaj, zelo hitro oglasil, tudi zdaj sem se oglasil kot prvi, tako da s to razliko, da po prebranem gradivu, ki sem ga prejel, moram reči, da prvi zasledim v pripravljenem vlogi za izdajo soglasja, da je bilo zapisano, da bo viri odplačila glavnice in obresti ne bodo šli iz proračuna mestne občine Ptuj, kar je izjemno pohvalno. In kaže na to, da novo vodstvo gre v smeri, se pravi, samo oskrbe ali pa samo zadostnosti iz drugih virov, ne zgolj samo iz proračunskih, tako da le tako naprej. Hvala. Uroš, potem Sergeja. Ja, pozdravljeni. No, jaz bi tudi tukaj se navezal na kolega Klemenca, ki bi pohvalil pristop k temu, da je cilj tudi novega direktorja, da malo zmanjša to navezavo na občino, tako da na odboru za finance je to poudaril, pa z tega vidika bi izrazil pohvalo in tudi z vidika projektov, ki jih planira, se mi zdi, da je nek prav pristop. Sicer ga ni tukaj, ampak dobro. Sergeja, potem Metka. Ja, jaz bi se kar navezala na debato, ki je odprl Uroš na odboru za finance. Smo kar podrobno pogledali te zadeve, imeli kar debato in moram reči, da tudi mene je direktor prijetno presenetil, ker mi je postregal z podatkom. Prvo, kar je mene zanimalo, je pač, koliko je Bistra zadolžena in se je izkazalo v bistvu, da po petih letih, odkar sem jaz v mestnem svetu, je dejansko trenutno, mislim, da najnižja zadolženost. Tako da pohvale direktorju, če mu bo uspelo s tem tempom naprej, potem se mi zdi to super, zato ker upam in apeliram na direktorja, da pač v teh letih svojega direktorovanja popelje Bistro ven iz navezanosti na občinske finance, ker tu jo prav dobro ne gre in bi bilo odlično, če bi lahko v bistvu se sami sebe financirali za svojimi projekti. Potrebujemo pa seveda podjetja, ki lovijo evropske projekte, ki so dobri za širše poslovno okolje v mestu. Hvala. Hvala, Metka. Hvala za besedo. Jaz sem že kar nekaj časa svetnica, pa bila vseeno rekla, sistem je enak, kot je bil do zdaj. Samo, da so nekateri pozabili ali pa niso prečitali. Namreč, bodimo pošteni, zaradi tega, ker Bistra vedno ta denar potrebuje zato, ker se javlja na evropske projekte, kjer se denar financira včasih za 4 leta celo nazaj. Toliko z moje strani. Hvala. Zaključujem razpravo, prehajamo na glasovanje. Ugotavljam navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da je soglasno potrjeno. Četrta točka dnevnega reda so volitve imenovanja. Pod A imamo predlog sklepa imenovanja predstavnikov mestne občine Ptuj, svet zavoda javnega zavoda, javni zavod za mladino, šport in turizem Ptuj. Komisija za mandatna vprašanja volitve imenovanja oblikovala predlog sklepa imenovanja Mihe Damiša, dr. Renate Debeljak, Alena Iljevca, Sandre Pjanič in Franja Rozmana za nove predstavnike mestne občine Ptuj v svet zavoda javnega zavoda, javni zavod za mladino, šport in turizem Ptuj. Statutarno pravna komisija z vidika svojih pristojnosti predlogu sklepa nima pripomb in ga predlaga mestnemu svetu v obravnavo in sprejem. Metka. Ja, hvala za besedo. Imam hitre prste, mi je uspelo, smisla, da ne bom, ampak vseeno, nekaj bom pač povedala, ker se mi zdi pošteno, da povem. Ne želite nas zraven, velika bo odgovornosti, ki so imenovani,
vendar vas bom zdaj presenetila. Ta projekt bomo seveda podprli. Toliko z naše strani, ker nas je strah, da ne bi imeli dovolj glasov. Hvala. Alen Hliš. Ja, se me, Metka me je malenkost prehitela, pa v naši skupini smo v bistvu res veseli, da nas tokrat niste nekako uvrstili zraven. Zdaj z to odločitvijo, z tem imenovanjem praktično prevzemate še upravljanje zavoda, s tem absolutno tudi odgovornost in tako kot je Metka že napovedala, zdaj v preteklih mesecih se je precej govorilo, da projekt med ljudmi nima podpore, pa smo se odločili, da bomo pa mi vseeno podprli tako imenovanje. Tako da, to je to. Hvala. Uroš Vek. Ja, pozdravljeni, tudi z moje strani. Jaz tudi nisem bil znan po nekem, kot neki zagovornik tega projekta, tako da niti nisem karkoli kandidiral, ampak bi začel zaželel ekipi, ki bo to vodila naprej, dost uspeha. Tako da, to je to. Hvala lepa. Zaključujem razpravo, prehajamo na glasovanje, ugotavljamo navzočnost na seji. Glasujemo. Ugotavljam, da so z večino glasov potrjeno. Predlog sklepa o imenovanju direktorja javnega zavoda mestno gledališče Ptuj, 4B točka. Komisija za mandatno vprašanje volitve imenovanja oblikovala predlog sklepa, s katerim se imenuje Peter Srpčič za direktorja javnega zavoda mestno gledališče Ptuj. Statutarno pravna komisija z vidika svojih pristojnosti predlogu sklepa nima pripomb in predlaga mestnemu svetu, da ga po obravnavi sprejme. Sergeja. Ja, jaz bi ob tem imenovanju samo rada spomnila, da smo v prejšnjem mandatu na podlagi poročila nadzornega odbora v letu 2020 in 2021 obravnavali vrsto nepravilnosti, ne, in da se to tudi ne sme pozabiti, ker jaz nekega končnega poročila o odpravi teh nepravilnosti nisem videla. Mogoče sem ga spregledala, v tem primeru se upravičujem, vkolikor pa tako poročilo ni bilo svetnikom predočeno, bi prosila, če se pripravi in se nam ga tudi da. Že takrat je bilo rečeno, da kar se tiče, bom rekla, umetniškega vodenja samega gledališča ni bilo nobenih pripomb, smo pa pač imeli pripombe čez ta del, da se je včasih delalo malo po domače. Ne? Tako da apeliram pač na občino, da poda to poročilo in na direktora, da pač se v bodoče drži vseh pravil, ki veljajo za poslovanje zavoda. Hkrati bi pa rekla še eno stvar, namreč mene je v zadnjem letu kar nekaj občanov kontaktiralo zvezi z repertoarjem, ki ga ima gledališče, da je namenjeno ozki skupini ljudi. Jaz se v to ne bom spuščala, ali je ali ni, ampak apeliram na direktorja, da pač njegove osebne umetniške preference in tudi politične naj ne vplivajo na repertoar. Hvala. Hvala. Zaključujem razpravo in prehajamo na glasovanje. Ugotavljam navzočnost na seji. Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je predlog za večino glasov potrjen. 4C točka je predlog sklepa soglasil k razrešitvi direktorja javnega lekarniškega zavoda Lekarne Ptuj. Komisija za mandatno vprašanje volitve imenovanja oblikovala predlog sklepa, s katerim se daje soglasje k razrešitvi Miroslava Mihaliča, direktorja javnega lekarniškega zavoda Lekarne Ptuj. Statutarno pravna komisija z vidika svojih pristojnosti predlogu sklepa nima pripomb in predlaga mestnemu svetu, da ga po obravnavi sprejme. Metka. Ja, hvala za besedo. Jaz mislim, da je prav, da se vseeno direktoru zahvalimo, ker je to delo opravljal izredno strokovno in je naša, se pravi, Ptujska lekarna zelo na visokem in uglednem nivoju. Mislim, da je prav, da se mu zahvalimo. Absolutno, se mu lahko zahvalimo za svoje opravljeno delo. Jaz obžalujem, da je pač sprejel tako odločitev, kot jo je, ampak gre za njegovo osebno stvar, tako da jo je treba spoštovati in mislim, da je to glasovanje sama formalnost. Tako da prehajamo na glasovanje, ugotavljam navzočnost na seji.
Glasujemo. Ugotavljam, da je soglasno potrjeno. Peta točka so pobude in vprašanja. Vse pisne pobude in vprašanja, ki so bile v roku podana, bomo na nje odgovorili. Šesta točka so informacije. Kot že rečeno, poročilo delo Sveta za preventivno vzgojo v cestnem prometu, letno poročilo, akcijski načrt lokalnega energetskega koncepta in pa izvajanje koncesije za upravljanje obveznih občinskih gospodarskih javnih služb. Vse je objavljeno, lahko preberete. V torek 9. aprila bo pri nas odprtje razstave vrtca Ptuj, 23. aprila pa občinski praznik v Dominikanskem samostanu. Če še ima kdo kakšno informacijo, na sprotnem primeru se vam zahvaljujem za današnjo prisotnost na seji in konstruktivno sodelovanje. Vas poprosim, da še počakate na predstavitev, ki sledi. Hvala lepa.